Danes je Evropski dan aktivnega staranja oziroma, kot smo ga v Sloveniji poimenovali, dan za spremembe. Mi smo ga v Brežicah poimenovali dan radosti in modrosti. S tem geslom smo hoteli poudariti to, naj bi združevali mladostno radoživost in seveda naj ne bi zanemarili modrost in izkušnje, ki jih starejši imamo. Za ta dan in upam, da ne bo samo to en dan, ampak da bo prešlo v sodelovanje in delovanje tudi skozi leto, smo si zamislili tako, da bi tako druženje priredili v Domu upokojencev Brežice skupaj z njihovimi torej, oskrbovanci. Naše prostovoljke v okviru Društva upokojencev Brežice pa so iz raznih krajev občine pripeljale starejše občane, ki so osamljeni. Skratka, poiskali smo take, za katere smo prepričani, da potrebujejo druženje. Torej, naj bi se družili te dve uri in zato so poskrbeli za njihovo dobro počutje, poskrbeli učenci osnovne šole Crkle, učenci osnovne šole Brežice in dijaki gimnazije Brežice. Spoštovane, danes je 21. april. To je dan, ki je namenjen druženju vas starejših in modrejših, z nami mladimi, polnimi energije, idej, a z malo izkušnjami. Naroči si mastenko, nizi sede še grofica, z njej pa bolji šipotica, gleda stari grof, šnet je majhen ta moj trof, lotim bi se še potice, če se ne bi bol grof. Tega nastopa bodo nastopale tudi oskrbovanke Doma upokojencev Brežice z pevskim zborom, ki ga imajo in z predstavitvijo svoje oskrbovanke, ki se izraža na tem literarnem področju. Potem smo si zamislili in torej srečolov. Zbrale so naše prostovoljke dobitke, vse srečke bodo polne in jih bojo vlekli starejši občani, tako da bi malo bila tudi to oblika druženja in seveda malo razveseliti to našo starejšo generacijo. Naša prostovoljka Ana Kalin pa je spekla 160 medenih srčkov, jih lepo okrasila in po končanem programu bodo dijaki, učenci z našimi prostovoljkami vsaki oskrbovanki doma odnesle ta srček v pozdrav z željo po torej, čim daljšem in čim bolj aktivnem življenju oziroma staranju. Izkušnje so, bi skoraj rekla, žalostne. Starejši se čutijo, da so potisnjeni ob stran in rekla bi, da smo zbrali podatke, da v občini Brežice je populacije, ki je starejša na 69 let, več kot je v slovenskem povprečju. In bojim se, da zanje ni najbolje preskrbljeno. Moje društvo se prizadeva za to, da bomo imeli dovolj mest v domih upokojencev, vendar bolj kot za to si prizadevamo, da bi omogočili aktivno
staranje in čim daljše življenje na domu z vsemi dejavnostmi, ki jih tako življenje potrebuje. In tukaj se mi zdi, da bi moral biti podarek naše družbe, torej ne samo na prostovoljcih, ki jih mi razvijamo, ampak da bi se ustrezne službe razvile, ki bi torej to nalogo lahko opravljale. Upravljale, to se pravi oskrbo naših starostnikov na domu in jim čim dalj podaljšati življenje tam, kjer so preživeli vsa svoja leta, kjer se čutijo varni in kjer se dobro počutijo. Nekako, če pogleda v občino Brežice, mladi se odseljuje, ni pravih možnosti za delo, starejši ostajajo, nekako otroci jih veliko krat tudi na nek način pozabijo. Kakšna prihodnost jih čaka? V sredo 18. sem bila prisotna v domu upokojencev, kjer je investitor in kjer so projektanti predstavili nov dom, ki naj bi se začel graditi te dni. To se pravi, nova možnost se ponuja in v tem novem domu bo tudi prostor za to, kar si jaz zelo želim, prostor za to, da bi se tukaj zbirali tudi tisti starostniki, ki ne bojo oskrbovanci doma. Seveda, dom skupaj z našo družbo mora pa te dejavnosti organizirati, vse pa res ne more sloniti na prostovoljstvu. Kjer nosimo spremembe, ki za naše okolje ali za ljudi niso ravno najprijetnejše spremembe. So v bistvu takšne, ki napovedujejo, pravijo, vedno bolj pogosto slišite zategovanje pasu, odrekanje. Se pravi spremembe, ki jih ljudje ne maramo najbolj, ampak so tiste, ki so dejansko v tem času potrebne. Danes za tem dnevom pa dejansko želimo ene druge spremembe, takšne manjše spremembe ob pomoči manjših korakov sočloveka, ki bodo pa vse eno premaknile s postopnimi majhnimi koraki zadeve v pozitivno smer.